Pravkar končano leto 2019 so uspešno sklenili v nuklearni elektrarni Krško. V remontnem letu so končali nad načrti. Proizvedli so namreč 5533 gigavatnih ur električne energije, kar je skoraj 2% več, kot so načrtovali. V letošnjem letu sicer ne bo remonta, bodo pa zato v elektrarni nadaljevali s projektom programa nadgradnje varnosti. V letu 2020 načrtujejo proizvodnjo 5955 gigavatnih ur električne energije. 26. decembra so se pri spomeniku spomina na vojno za samostojno Slovenijo v parku v Radečah zbrali občani, ki so z nastopajočimi vred na proslavi ob dnevu samostojnosti in enotnosti obeležili državni praznik. V spremljajočem kulturnem programu so sodelovali člani gledališkega društva Radeče in moški pivski zbor Papirničar Jagnjenica. Zveza veteranov vojne za Slovenijo pa se je poklonila spominu na pot do samostojnosti in padlim žrtvam z vencem in svečami. Slovesnost so spremljali praporščaki številnih društev z območja Radeške občine. V konferenčni dvorani Komunale Sevnica je potekal sprejem štipendistov. Namen sprejema je bil med seboj povezati mlade občane, ki so vključeni v programe štipendiranja občine Sevnica. Občina Sevnica podeljuje štipendije v treh vsebinskih sklopih. Za srednješolsko izobraževanje za deficitarne poklice, za bodoče prevzemnike kmetij in za nadarjene dijake in študente z področja kulture, ki študirajo v tujini. Za šolsko leto 2019-2020 je občina Sevnica podelila skupno 22 štipendij.